Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Slovenija je v torek postala 21. država na svetu, ki je popolnoma izenačila pravice homoseksualnih in heteroseksualnih parov. To je seveda zelo razjezilo nasprotnike izenačitve, ki že zbirajo podpise za referendum. Seveda smo v nocojšnjo oddajo želeli povabiti tako nasprotnike kot zagovornike spremembe zakona. Žal se zagovorniki niso udeležili iz različnih razlogov, iz pomankanja časa ali pa se ne želijo soočiti. Zato je z nami nocoj sovoditelj koalicije za otroke gre, gospod Aleš Primc. Dobro večer. Zdaj bi rekel, da vas čaka težje delo, ne, kot recimo leta 2012, ko vam je na referendumu uspelo pravzaprav zrušiti ta družinski zakonik, ki je to poskušal že izenačiti takrat. Še enkrat lep dobro večer. Jaz bi najprej mogoče rekel, da nas ni ta sprejem zakona razjezil. Ja. Nas je užalostil kot starši, kot stari starši smo z razočaranjem sprejeli to, da poslanke in poslanci ne spoštujejo temeljnih pravic otrok, ne spoštujejo temeljnih pravic staršev in starih staršev. Se pravi, razočarani smo nad poslankami in poslanci in zato smo se organizirali in resnično, tako kot ste povedali, delamo vse na tem, da bi dali državljankam in državljanom možnost izbire glede tega zakona. Ne zdi se nam namreč prav, da bi o tako pomembni temi odločala elita, določala elita v tej državi, ki očitno nima posluha niti za dialog, sprejel se zakon po skrajšanem postopku, skoraj da brez razprav, nima posluha za argumente in ne nazadnje, seveda, kot sem že rekel, nima posluha za temeljne otrokove pravice. Tako da zbiramo podpise, najprej za pobudo, za razpis za referenduma. Te podpise bomo v državni zbor oddali v torek, tako da vabim državljanke in državljane, da obiščijo spletno stran 24kul.si, kjer so vsa navodila in tudi obrazec za oddajo podpisa. Uh-huh. Zdaj, seveda bomo na vsebino šla še kasneje, ampak če ostanemo malo pri tem formalnih zadevah, ne, zdaj, kaj pomeni pravzaprav za vas to, da je državni zbor leta 2013 sprejel spremembo ustave in v najvišji akt pravzaprav zapisal določbe, da o zakonih, ki odpravljajo protiustavnost na področju človekovih pravic in temeljnih svoboščin in drugo protiustavnost, ni dopustno glasovati na referendumu. Lahko se zgodi, da bi ustavno sodišče pravzaprav zavrnilo ta referendum, če bo prišlo do ustavnega sodišča, ne, v bistvu, če bi državni zbor sprožil to zadevo na ustavnem sodišču, ko boste pač vložili zahtevo za referendum. V tem smislu je potrebno povedati, da glede na ureditev v času referenduma o družinskem zakonitku, v tem smislu, v dejanskem smislu ni sprememb. Uh-huh. Namreč že po prejšnji ureditvi je imel državni zbor možnost, da zahteva od ustavnega sodišča presojo, ali bi morebitni referendum lahko prinesel protiustavne posledice. To presojo je v primeru družinskega zakonika oziroma referenduma o družinskem zakoniku ustavno sodišče izvedlo, ugotovilo, da protiustavnih posledic ni in seveda referendum dovolilo. To je sedaj zapisano v ustavi, ampak v istem smislu, kot je bilo prej veljalo v zakonu o referendumu in ljudski iniciativi. Naj povem, da tudi predlagatelji in poslanske skupine, ki so podprle spremembe ustave v letu 2013, so tako razumeli. Tudi strokovna skupina, ki je pripravila oziroma uskladila predlog sprememb ustave, je menila, da v tem smislu ne prihaja do nove ureditve vprašanja dopustnosti referenduma glede človekovih pravic, ampak da se pač ta zadeva namesto v zakonu o referendumu in ljudski iniciativi, ki se tudi sprejema z dvotretjinsko uh-huh. večino, uredijo v ustavi Republike Slovenije. Tako da v dejanskem smislu tukaj ni prišlo do sprememb. In ustavno sodišče menimo, da če je enkrat dovolilo referendum o nekoliko manj radikalnem zakonu, nima nikakršnega razloga, seveda, če bo odločil v skladu z ustavo, da ne bi dovolilo tudi referenduma o tej noveli zakona, o kateri se sedaj pogovarjamo. Zdaj, seveda, nekateri so zdaj
bili navdušeni nad, bili so različni odzivi, ne, bistvo, ampak recimo Martina Navratilova je na Twitterju zapisala dobro upravljeno Slovenija, vaša država mi je bila že všeč, ko sem igrala v Portorožu. In mislim, to je pač en tweet, ki ga je znana teniška igralka napisala. Ne. Kaj pravite na to? Ja, ta, tudi ta tweet kaže na to, da je ta trend rušenja temeljnih otrokovih pravic in pravic staršev uvožena stvar v Sloveniji. To ni stvar, ki bi so izmislili neki krogi tukaj v Sloveniji, ampak gre za svetovni proces in za svetovni lobi, ki si predvsem v zahodnih državah prizadeva uzakoniti te zadeve. Seveda, naši aktivisti, ki so del tega lobija, uporabljajo tako argumente, kot metode, kot tudi seveda znane osebnosti tega globalnega lobija in pač Martina Navratilova je ena od predstavnic tega lobija, ki seveda se je dala na razpolago in tweetnila to, kar je pač tweetnila. Jaz bi predlagal, ne, seveda, ne glede na to, da pač oziroma zagovornikov te spremembe zakona izenačitve pravic homoseksualnih in heteroseksualnih parov ni danes z nami, ampak vendarle smo si pač posodili izjave predvsem nekdanjega ustavnega sodnika Cirila Ribičiča, ki je v zvezi s tem govoril na klubu največje vladne stranke in predlagam režija, če lahko pogledamo, kaj je pravzaprav gospod Ribičič govoril o predvsem o pravnih vidikih. Doktor Ribičič, kot smo že rekli na odboru, je bila novela potrjena. Kakšne pa so morebitne pasti, ki lahko sedaj čakajo ta predlog, torej do plenarnega zasedanja v marcu? Vsi se tudi spomnimo izkušenj nekaj let nazaj v povezavi s družinskim zakonikom. Kakšne pa so pasti z vidika zakonodajnega postopka ali morebitnih kasnejših, naj si bo referendumskih postopkov, upoštevajoč spremembe referendumske zakonodaje, ki lahko ta predlog novele doletijo v primeru, da bo, ko bo potrjena v državnem zboru. Hvala lepa, dr. Brezovar, za povabilo in za besedo. Meni se je prejšnji teden rodila vnukinja, to je sicer drug vnuk, ampak prva vnukinja. In ko sem vprašal svojo snaho, ki je tudi pravnica, kako je bilo, ne, ko je celo noč rojevala, je rekla, zelo pestro. In tako pestro in še bolj pestro bo v državnem zboru tukaj le za tole zaveso in rojstvo tega zakona bo odmevalo ne samo do Črne gore, ampak mislim, da tudi kar do Nizozemske. Seveda, realno ustaviti ta zakon ni enostavno, ne, če ga predlaga opozicijska stranka in vse stranke koalicije podprejo, potem je malo možnosti za uspeh. Ampak poskusov bo pa veliko in to ne samo tistih, ki so zapisani kot možnost v poslovniku, ampak tudi drugih z zunaj parlamentarnim pritiskom, z demonstracijami in z raznimi očitki. Ne mislim, da bi glavni problem bilo tisto, kar se lahko zgodi vse v parlamentu, se pravi zavlačevanje z razpravami, z obrazložitvami glasu, z odhajanjem iz celih skupin, iz dvorane državnega zbora, zato da bi se povzročila nesklepčnost, to tako imenovana obstrukcija. Mislim tudi na druge načine. Zdaj, gotovo bodo predlagatelji slišali, da to, kar predlagajo, ni v skladu z ustavo. Tudi ne stališči ustavnega sodišča, da je vendarle ustavno sodišče se omejilo na ožje področje, vendar pri tem nimajo kakšnih realnih možnosti za uspeh.
Zakaj ne? Zato, ker ustava je jasna, ne, v 14. členu, če bi odmislili druge člene in tudi prvi ustave 14. člena, ki prepoveduje diskriminacijo, pa če odmislimo to, da je Slovenija med samo 18 držav v Evropi, ki so ratificirale protokol številka 12 o splošni prepovedi diskriminacije. Ampak če vse to odmislimo in samo vzamemo drugi odstavek 14. člena, ki pravi, vsi so pred zakonom enaki, potem vidimo, da bo težko očitati takemu zakonu, da je protiustaven. Imamo po zakonu še en člen, to je peti odstavek 15. člena, ki je meni najbolj všeč od vseh. In sicer pravi približno tako, da se nihče, ki hoče omejevati človekove pravice, ne more sklicevati na to ustavo. Ta ustava je lahko podlaga za širjenje pravic, ne mora biti pa podlaga za zoževanje tistih pravic, ki so določene z drugimi akti. In ta zakon bo eden takšen drugi akt. Očitali bojo predlagateljem, da je to, kar predlagajo, da ni v skladu z voljo ljudi. Tukaj bi rad malo dopolnil ta pogled na izide referenduma o družinskem zakoniku. Res je bilo nekaj na 54% ljudi od tistih, ki so prišli na referendum, ki so glasovali proti. Sam, če pogledamo, koliko je bilo to od vseh volivcev, jih je bilo nekaj nad 16%, manj kot 17%. Celo nekaj manj, kot se jih je enkrat opredelilo za večinski volivni sistem pred dolgimi leti. Tako da je treba tudi z tega vidika relativizirati. Zakaj je to zdaj celo postalo ustavno-pravno zelo pomembno vprašanje? Zato, ker seveda po novih pravilih, ki veljajo od leta 1913 v Sloveniji od spremembe ustave, ki se nanaša na zakonodajni referendum, seveda družinski zakon ne bi padel, ker v tem primeru mora biti najprej večina od tistih, ki pridejo na referendum proti, mora biti pa najmanj 20% od vseh volivnih upravičencev proti. Druga stvar, ki jo bojo očitali, pač da bodo sprožili postopek pred ustavnim sodiščem, o tem sem že nekaj rekel, ampak ustava je med drugim določa še nekaj novega. Vi veste, da te omejitve referenduma, ki so bile sprejete, jaz sem sodeloval v tisti skupini, niso ravno popularne in so nekatere od njih tudi pretirane. Ampak ta zadnja alineja, ki našteva, kakšen referendum ne more biti razpisan, pa se mi zdi, da je prepričljiva. Ne more biti referenduma proti nekemu zakonu, ki odpravlja protiustavnost glede človekovih pravic in svoboščin, ali drugo protiustavnost. Mislim, da sem kar natančno citiral to določbo. Tako da referendum tudi z tega vidika ni mogoče oziroma ni mogoče pričakovati od ustavnega sodišča, da bi dovolilo referendum o takšnem zakonu. Opozoril bi še na eno stvar. Očitali bodo temu zakonu, da ni v skladu z vrednotami, z moralnimi vrednotami, z evropskimi izročili in podobno. Tudi tukaj je možno dati zelo enostavne in jasne odgovore. Prvi odgovor zadeva, če pogledamo, kaj se dogaja v okviru Sveta Evrope, je povsem jasna usmeritev Evropske konvencije za človekove pravice in Evropskega sodišča za človekove pravice, da je tisto, kar določa konvencija, minimalni standard. Se pravi, da vsaka država lahko, zelo podobno je to določeno, kot je to podoločeno v naši ustavi, se pravi, vsaka država lahko razširi pravice svojih ljudi. Ko gre za razmerja med posameznikom in državo, je ne samo možno, ampak je zaželeno, da uveljavlja širše standarde, kot so določeni v Evropski konvenciji. Potem je še možen ugovor glede Evropske unije, ampak tudi ta ugovor ni prepričljiv. Namreč moramo povedati, da
če gledamo listino Evropske unije o temeljnih pravicah, da tako prepoveduje diskriminacijo, našteva izrecno med okoliščinami, ki ne smejo biti podlaga za diskriminacijo, tudi spolno usmerjenost. Prav tukaj je naredila korak naprej od naše ustave in od Evropske konvencije za človekove pravice. To ne pomeni, da po naši ustavi ali pa da po Evropski konvenciji ni prepovedana diskriminacija glede na spolno usmeritev, ker ena in druga, en in drug dokument govori o tem, da tudi druge osebne okoliščine ne smejo biti podlaga za diskriminacijo. Najkrajše, mislim, da bo zelo pestro in burno, ampak upam se napovedati, da bo rezultat takšen, da bo ta zakon sprejet. Hvala lepa. Ponovno pozdravljeni, voda je vroči stol. Zdaj, gospod Princ, videli ste argumente gospoda Ribičiča, ki so predvsem, on misli, da pač tega referenduma ustavno sodišče ne bodo volilo, ampak zdaj, če se najprej ustavimo, mogoče pri tem le pri referendumu. Ne, zdaj, ena od sprememb ne, te referendumske zakonodaje je tudi, da zaradi teh novih pravil, da če bo proti glasovalo 20% vseh volivnih upravičencev ne, proti zakonov, šele v tem primeru, kar pomeni nekaj več kot 343 tisoč volivcev, to je kar v bistvu impozantna številka ne, v bistvu za predlagatelje referenduma. Ne. Jaz mislim, da je v Sloveniji še veliko več kot 350 tisoč ljudi, ki spoštuje temeljne otrokove pravice, ki spoštuje pravice otrok in staršev. In verjamem, da bomo ta rezultat ne samo dosegli, ampak močno presegli. Tako da gre za zelo radikalen zakon, poglejte, ki ukinja zakonsko zvezo moža in žene. Gre za to, da po novem zakonu mi ne bomo več možje in žene, ampak bomo pač sklepali zakonsko zvezo dveh oseb. Ampak vsi mi, ki smo zakonsko zvezo že sklenili, nismo sklenili take zakonske zveze dveh oseb, ampak smo sklenili zakonsko zvezo žene in moža, zato ker smo želeli skleniti tako zvezo žene in moža. Sedaj pa želijo predlagatelji, da bi kar vsi, ki smo se že poročili, vstopili v to njihovo novo zakonsko zvezo, ki ima od zakonske zveze, ki smo jo dejansko sklenili, skupno samo ime. Tako da jaz sem prepričan, da že samo to, da zakonodajalec, poslanke in poslanci niso predvideli možnosti, da mi izrečemo, da v taki zakonski zvezi nočemo biti. Da bi nas ne avtomatično prisilili da v to novo zakonsko zvezo. Že samo to je protiustavno. Ker poglejte, istospolnim partnerjem so dali neko prehodno obdobje, v katerem se bodo lahko odločili, ali želijo, da se jim njihova dosedaj registrirana istospolna partnerska skupnost prekvalificira v novo zakonsko zvezo ali ne. In po tem prehodnem obdobju se jim bo prekvalificirala. Mi pa te možnosti nimamo. Se pravi, mi dva ženo so se pogovarjala in mi dva ne želiva biti v taki zakonski zvezi dveh oseb. Mi dva so se poročila v zakonsko zvezo moža in žene z namenom zasnovanja družine. To je bila zakonska zveza, v katero so se poročila, v taki zakonski zvezi želiva biti, v drugačni pa pač ne. In sedaj se je zakonodajalec odločil, da nas bo porinil v to novo zvezo. Če bi se želela iz te zveze izključiti, bi morala seveda vložiti ločitveni postopek, imeti stroške in tako naprej. To se nam zdi v temelju protizakonito, protiustavno in že samo to bi lahko bil razlog, da bi ustavno sodišče moralo dovoliti referendum na to temo. Ker smo dejansko tisti, vsi, ki smo se poročili, popolnoma diskriminirani, ker dejansko nismo sklenili take zakonske zveze, kakršno so sedaj sprejeli. Potem, izvolite. Potem naslednja zadeva. Dr. Ribičič je rekel, da ne more biti referenduma v zakonu, ki odpravlja protiustavnost. On natančno ve, ker je bil član te tako imenovane politične strokovne skupine, ki je usklajevala spremembe ustave, da tukaj ni bilo mišljeno, če gre za zakon, ki poleg še celega kupa drugih stvari odpravlja v enem delu še neko
strani ustavnega sodišča ugotovljeno protiustavnost. Tukaj je mišljeno, da ne more biti referenduma o zakonu, katerega edina točka oziroma edine točke in edini namen so odpravljanje protiustavnosti. Seveda pa moramo mi jasno povedati, da o zakonu, ki so ga sedaj spremenili, ni ustavno sodišče ugotovilo nobene protiustavnosti v delu, v katerem ga spreminjajo. Se pravi, členi zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, ki jih je spremenil državni zbor v torek, niso bili strani ustavnega sodišča ugotovljeni kot protiustavni. Se pravi, oni trdijo, da protiustavnost v enem drugem zakonju spreminjajo z nekim drugim zakonom. To enostavno ne more biti odpravljanje protiustavnosti. Pa še to, ustavno sodišče je ugotovilo protiustavnost na področju dedovanja istospolnih partnerjev. Ja, to je res. Oni pa seveda sedaj ukinjajo zakonsko zvezo žene in moža in dajejo otroke v posvojitev istospolnim partnerjem oziroma možnost posvojitev otrok istospolnim partnerjem. Zdaj pa povejte, zakaj je zato, da odpraviš protiustavnost na področju dedovanja, potrebno ukiniti zakonsko zvezo žene in moža in zakaj je potrebno dati otroke, možnost otrok v posvojitev istospolnih partnerjev. Se pravi, tukaj le gre za popolno preseganje in sprenevedanje tako dr. Ribičiča, ki je ustavni pravnik, ki te stvari natančno ve in se ne znam drugače razložiti, kot da enostavno tukaj le v smislu svojega aktivizma upam, da ne zameri, ne? Nočem obtoživati, ampak gre za zavajanje ljudi. Ampak zdaj, če bi, recimo, kje bi bil za vas v bistvu pa sprejemljiv kompromis spremembe tega zakona, ne? Ali do zdaj so se lahko isti spolni partneri pač registrirali samo, ne? V bistvu, ne? Registrirali so to svojo zvezo, ne? Ni pa bilo to izenačeno z, bi rekel, poroko, v bistvu ne, dveh. Kje je za vas potem bil kompromis, do kjer je točke? Ne? Mislim, ali glede dedovanja ste rekli, da bi se lahko potem, kako bi se potem te stvari uredile drugače, v bistvu ne? Poglejte, oni pravijo, da želijo odpraviti diskriminacijo istospolnih partnerjev, in zato, da bi odpravili diskriminacijo istospolnih partnerjev, ukinjajo zakonsko zvezo žene in moža. Že to je nelogično. Potem pravijo, da želijo z spremembo tega zakona podeliti nekatere socialne pravice istospolnim partnerjem, ki jih zaenkrat še nimajo, imajo pa jih partnerji različnega spola. Ja, to je recimo spola. Glede zavarovanja in teh zadev. Tako. V bistvu, ne, poglejte, recimo, z temi stvarmi se mi popolnoma strinjamo. V tem smislu ni nikakršnega problema in jaz obžalujem, da te stvari niso bile že urejene. Jaz recimo obžalujem, da kazenski zakonik ni bil spremenjen v tem smislu, da istospolni partner ni dolžan pričati proti svojemu partnerju. Uh-huh. Jaz obžalujem, da pravijo, ni možnosti obiska v zaporu in tako naprej. Uh-huh. Ampak poglejte, dajmo razčistiti eno zadevo. Določilo o tem, da ni potrebno pričati proti svojemu zakoncu, ni zapisano v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerah, ampak je zapisano v kazenskem zakoniku za vse ljudi v tej državi. In zakaj bi morali za istospolne partnerje to vprašanje urejati v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerih, če je to vprašanje urejeno za vse ostale v kazenskem zakoniku? Potem prav tako recimo nekatere pravice oziroma pravica iz zdravstvenega zavarovanja njega partnerja. Poglejte, za zakonce, žene in može, ni ta pravica zapisana v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, ki ga oni sedaj spreminjajo, ampak je zapisana o zakonu o zdravstvenem zavarovanju. Se pravi, mi smo za to, da se pravice istospolnih partnerjev uredijo tako, kot so urejene za vse nas ostale. Da se uredijo v področnih zakonih, tako kot jih imamo urejene mi dva, recimo. In tukaj res ne vem, zakaj je potrebno za to, da se uredijo nekatere pravice, tako kot rečeno, ukinjati zakonsko zvezo žene in moža in zakaj je potrebno dajati otroke v posvojitev istospolnim partnerjem. Gre za to, da se pod krinko nekih pravic delajo mnogo širše spremembe in mnogo bolj daljnosežne. Zato mi v koaliciji za otroke gre pravimo, to ni zakon, ki bi govoril o pravicah istospolnih, ampak to je zakon, ki v temelju zadeva nas in naše otroke.
Ampak koliko je, recimo, kakšna je ocena, koliko je teh ljudi, ki pravzaprav ta zakon prizadenajo? 10-20 tisoč ljudi v bistvu v Sloveniji, govori se o 20 tisoč. Ta zakon prizadene nas čisto vse. Vem, razumem, ampak... Ta zakon je zakon, mi moramo vedeti, da zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerih zadeva tako rekoč vse nas. 600 bistvo gospodinstva. Vse nas, pa potem pa tudi stare starše v določenih elementih in tako naprej. Se pravi, lahko rečemo, ali pa tako, dajmo reči, veliko večino vseh državljank in državljanov ta zakon zadeva. Ne? In tudi te spremembe zakona zadevajo vse nas. Poglejte, če zakon daje, če zakon ukinja, najprej, če rečemo, če zakon ukinja zakonsko zvezo žene in moža, to še kako zadeva vse nas. Recimo, mene gotovo to zadeva, ker jaz v zakonski zvezi dveh oseb ne želim biti. Potem, če zakon daje istospolnima partnerima možnost, da posvojita otroke, je to stvar, ki zadeva vse nas. Namreč, če se nekaj zgodi nama ženo, najin otrok lahko pride v istospolno skupnost. Tega si midva ženo ne želiva. In seveda, to zadeva naju že sedaj. Midva se recimo od sprejema tega zakona, posebej pa če bi uveljavljen, lahko vsak dan bojiva, če se nama kaj zgodi, kaj bo z najinimi otroki. Potem pogledajte, zakon ob tem, da razširja možnost posvojitve na istospolne partnerje, te možnosti starim staršem ne da. A si predstavljate, kaj to pomeni? Se pravi, nama ženo se nekaj zgodi, stari starši, ki so z našimi otroki zelo povezani, ne? Nimajo možnost posvojiti, možnost pa bi imel najine otroke posvojiti istospolni par. To se nama zdi ženo nesprejemljivo in verjamem, da je takih staršev, ko smo midva ženo, še zelo veliko. In za take starše smo ustanovili koalicijo Za otroke gre, take starše vabimo, da se odzovejo našim povabilom za aktivnosti in verjamem, da nas je veliko, ki se s takim zakonom ne strinjamo. Dobro, jaz predlagam, da na te točke pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasih. Pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če še mogoče, če ostanemo na nekaterih, pač, ker pač žal nimamo nasprotne strani, ne? Mislim, bi mi bilo verjetno vam lažje in seveda bi bili bolj zadovoljni, če bi se lahko soočili, ampak očitno ni interesa, da se soočijo z vami. Zdaj, varohinja človekovih pravic, recimo Vlasta Nussdorfer, je pozdravila dejstvo, da Slovenija, da je kot pravi, zmogla preseči zgolj registracijo istospolne skupnosti in manjšini omogočiti iste pravice, kot jih ima večina, glede referenduma pa pravi, da imajo pravico ljudje izraziti svoje mnenje. Sama sicer meni, da z novelo zakona ni bilo nikomu nič odzeto, je pa bilo manjšini dano nekaj, kar ji pripada in s tem Slovenija kot 13. država v Evropi in 21. v svetu stopa v krog demokratičnih držav, kjer ljudje to vrstne stvari povsem normalno sprejemajo. Kaj pravite na, recimo, na takšen komentar varohinje človekovih pravic? Najprej moram reči, da tudi jaz obžalujem, da tukaj ni predstavnikov nasprotne strani. Mene zelo čudi, da so imeli... Oni so dosegli svoje, zdaj zakon je sprejet in s tem očitno ocenjujejo, da bi dali težo bistvo vam oziroma inicijativi za otroke gre. Mene čudi, da so imeli pogum, da so predlagali tako radikalen zakon. Čudi me, da so imeli pogum, da so sprejeli tako radikalen zakon. Nimajo pa poguma, da bi javno ta zakon zagovarjali. To je stvar, ki me žalosti. Žalosti me ta raven naših poslank in poslancev, žalosti me ta raven civilne družbe z nasprotne strani, ki enostavno odklanja dialog. Ja, mi smo iskali tako znotraj političnih strank, kot tudi znotraj civilne družbe. Kot znotraj ministerstva, ampak očitno. In še nekaj treba reči. Zakonodajni postopek tega zakona še teče. Zakon je v državnem zboru res sprejet. Še zdaleč od tega, da je bil pa zakon uveljavljen. To, kar se sedaj dogaja, je nadaljevanje zakonodajnega postopka. In v nadaljevanju zakonodajnega postopka bi človek pričakoval, da tisti, ki so zakon predlagali, bodo zagovarjali tudi pred javnostjo, ker je velika možnost, da bo javnost o tem zakonu odločila na referendumu. Tako da jaz pričakujem, da bodo čim prej spremenili ta svoj odnos do javnosti in do argumentov, da se bodo pripravljeni usesti na soočenjih skupaj z nami in da bomo skupaj v soočenju ljudem razložili, zakaj gre. Ker jaz mislim, da je pravilno, da ljudje slišijo obe strani,
slišijo argumente obeh strani, potem pa se seveda odločijo, kaj bodo sami naredili. Glede tega, kar ste pa rekli, da je povedala gospa Vlasta Nussdorfer. Poglejte, v koaliciji za otroke gre, smo prepričani, da ta zakon ne pomeni v prvi vrsti zakona za odpravljanje diskriminacije neke manjšine. Ampak pomeni, da elita, ki je izjemno medijsko močna, to lahko vsak gledalec in gledalka slovenskih največjih medijev vidi, praktično se te teme ves čas v različnih oddajah na tak ali drugačen način posredujejo in lahko rečemo, da skoraj bombardirajo naše možgane. Dan za dnem, ves čas. Poglejte, če pogledamo, kakšen je odnos največjih medijev do zagovornikov tega zakona in kakšen je odnos za nas. Oni so konstantno brez izjeme prikazovani v najlepši možni luči. Mi smo v vseh medijih vedno prikazani v najslabši možni luči. Vsak, ki se na naši strani pojavi, je enostavno najslabši v tej državi. Poteptan. In zdaj mi povejte, kdo to dela? A lahko s tako medijsko moč ima neka manjšina, neka obrobna manjšina, neka uboga manjšina? Tukaj ne gre za manjšino. Tukaj gre za elito. Elito, ki je tako močna, da obvladuje vse največje slovenske medije, ki obvladuje slovensko vlado, ki obvladuje večino v slovenskem državnem zboru. In ta elita se je odločila, da bo sprejela zakon, ki bo grobo posegal v temeljne otrokove pravice, v temeljne pravice staršev. Meni se zdi zelo pomembno povedati tudi nekatere naslednje posledice sprejema tega zakona. Poglejte, zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih v 15. členu govori, da je država dolžna preko sistema vzgoje in izobraževanja, preko zdravstvenega sistema in tako naprej, pripravljati državljane na skladno družinsko življenje. Oni so sedaj seveda sprejeli zakon, po katerem je seveda popolnoma enakovredno, izenačeno z vidika tega, kaj je v družbi zaželeno, dobro, kaj je dobro za otroka, istospolna skupnost in skupnost ženske in moškega. Se pravi, v pomenu za otroka sta te dve skupnosti povsem izenačene. To se pravi, ne gre samo zgolj za nek spremembo zakona, ampak tudi za to, da se pač to, bi rekel, v tem vzgojnem procesu potemljuje. Oni bodo potem seveda zdaj na podlagi, oziroma bi, če bi ta zakon bil uveljavljen, na podlagi teh sprememb, v šolske sisteme vključili propagiranje homoseksualnega življenjskega stila kot družinsko enakovrednega življenjskega stila skupnosti ženske in moškega. Kaj to seveda pomeni? To pomeni, da bodo otroci, vsi otroci, deležni tako imenovane homoseksualne spolne oziroma družinske vzgoje. Jaz sem prepričan, da si starši v veliki večini tega ne želimo. Jaz se lahko povsem strinjam, da otroci, ki živijo v istospolnih skupnostih, da so pač deležni takega pouka. Koliko je teh primer, mislim, pravijo, da je samo, mislim, da nekaj, bi rekel, pet primerov, ali da je teh v Sloveniji. Strinjam se tudi s tem, bova to še mogoče, sem da zaključim misel. Ja, izvolite. Strinjam se tudi s tem, da vsi otroci v šolah seveda dobijo vtis in informacijo o tem, da obstaja homoseksualnost. Ampak veste kaj, mi moramo vedeti, kako ta homoseksualni pouk, kot si ga predstavljajo homoseksualni aktivisti, kot si ga predstavlja predlagateljica zakona, Združena levica, v resnici izgleda. Ta vzgoja je nekako taka, da se otroke sili, da naj spremenijo spol. Da se otroke spodbuja, da naj eksperimentirajo svojo spolno usmerjenostjo. Da bo še huje, pripravljen že celo učbenik. In da bo še bolj zanimiva zadeva, ta učbenik je bil že sedaj uradno priporočen kot učbenik za učenje državljanske vzgoje. Govorim o učbeniku Ljubezen je ljubezen, ki ga je izdala pred leti Amnesty International. In vse te stvari, ki vam jih sedaj govorim, so v tem učbeniku zapisane. Se pravi, tam notri je zapisano nekaj v tem smislu, da spola naravnega, kot si ga mi vsi predstavljamo, pa velika večina ljudi predstavlja, ni, da je spol nek socialni konstrukt, da v resnici si spol moramo določiti sami, da si ta spol lahko določimo sami na način,
Recimo, čist konkretno, pogledajte, tam govorijo o tem, kaj če bi si, recimo, otrok, gre za otroke 6., 7., 8. razred, kaj če bi si, ko priješ domov, postavil pred ogledalo in si govoril, sem fant, sem fant, sem fant, sem punca, sem punca, sem punca. In potem seveda preizkušal, ob katerih teh izjavah se bolj osebnostno začutiš, kaj bolj odraža tvojo identiteto. Ne? In seveda potem v skladu s to identiteto začneš živeti, se oblačiti, obnašati in tako naprej. Zadeva bi bila mogoče smešna, če ne bi bila tragična. Jaz sem namreč govoril z eno mamo, katere otrok je šel skozi ta kurs. In ta otrok se je začel obnašati zelo drugače. Mama ni vedela, kaj se dogaja, otrok se je začel počas oblačiti v ženske obleke, spremenil odnos do staršev in potem po enem mestu, ko mama enostavno ni več vedela, kako pa kaj, so si vzeli čas, ne vem, zašli na počitnice, da se je res vzame družina sama zase čas in tam je otrok povedal, kaj se mu je dogajalo v šoli. Se pravi, gre za stvari, ki imajo lahko izjemno hude posledice, ki se že na nek način, če temu rečemo eksperimentalno, izvajajo ali pa so se izvajale po slovenskih šolah, vendarle na nek način protizakonito izza ovinka. Ukolikor pa bi ta zakon bi sprejet, bi to dejansko postal po predlogu Združene lice uraden šolski učbenik. Ne? Da pa tukaj ne gre za nedolžne stvari, ne? Kar zadeva te tako imenovane teorije spola. Je to potrebno povedati, da ta naš zakon, ki tako rekoč v odnosih znotraj zakonske skupnosti ukinja spol, dela natančno to, kar sem prej rekel, da bi učili otroke v šoli. Se pravi, spol ni pomemben, ljudje sploh spola nimamo po naravi danega, ampak si ga moramo šele sami izbrati. Se pravi, ta ideologija, ne, ki ne bi se jo poučevalo otroke, mi se jim jo je že poučevalo, je dejansko podlaga za to, da se spol iz zakonske zveze umakne. In tukaj gre za zelo resne stvari, za zelo daljnosežnimi posledicami. In jaz verjamem, da vendarle v državi Sloveniji obstaja velika večina ljudi, ki verjamemo, da moški in ženski spol obstajata. Ki verjamemo, da morata biti moški in ženski spol enakovredna in enakopravna, da pa nista enaka. Da smo moški in ženske različni in da se ravno v tej različnosti, v tem dopolnjevanju najbolj bogatimo. In da šele v tem dopolnjujočem se odnosu, lahko rečemo v polnosti zaživimo in v tem dopolnjujočem odnosu, pogledajte, narava predvidela tudi spočetje otroka. In jaz verjamem, da to naravo, ki je predvidela moški in ženski spol, velika večina ljudi spoštuje in sem vedela ne strinja s tem, da ljudje nismo ženskega in moškega spola. Zdaj, ena seveda prvo sito oziroma prva, bi rekel, točka, kjer bo pač ta zakon prestal test, je državni svet, ne, kjer bo odločal o tem zakonu že, mislim, da prihodnji teden. Ja, državni svet, čeprav razumem, je sklican, oziroma pobuda za sklic je bila dana. Če sem prav obveščen, bo v začetku tedna državni svet tudi zasedal. Jaz upam, da bodo državni svetniki zavrnili zakon, in da bo s tem državni zbor dobil še eno možnost odločanja in predvsem čas za razmislek tistih poslank in poslancev, ki so zakon podprli, da vendarle se zavedo vseh možnih posledic in spremenijo svojo odločitev. Zdaj, mogoče še pogledava še en del te okrogle mize kluba stranke Mira Cerarja. Mislim, da je bil ravno ob tej okrogli mizi ustanovljen ta klub stranke Mira Cerarja, kjer so pravzaprav govorili še o nekaterih pravnih vidikih. Tu zdaj govorite, da je pač samo stvar ustavnega sodišča in da je protiustavno, kar je bilo že v predhodnem primeru, ne? Se na vse zadnje se ustava med tem ni spremenila. Spremenila se pa referendumska zakonodaja, ki, kot je povedal dr. Ribičič, jasno, eksplicitno navaja, da referendum o človekovih pravicah ni mogoč, kajti predstavljamo si, če bi v Združenih državah Amerike bil referendum o recimo afroameriški manjšini, vemo, da bi bil recimo lahko uzakonjen apartheid. Ne? Tako da
To so resna vprašanja in mislim, da je referendumska zakonodaja šla tu korak naprej, ne samo kar se tiče praga, ampak tudi kar se tiče te določbe in zakaj pravzaprav se ne bi torej najprej v prvi fazi sklicevali kar lepo na referendumsko zakonodajo in šele v drugem koraku potem, če bi se tam izsiljevalo z ustavnimi spori. Ne vem, ni mi jasno tole, zakaj bi to kar preskočili. Saj to je protizakonito zahtevati referendum o človekovih pravicah ta trenutek. Ne samo protiustavno, če se ne motim. Mislim, nisem pravnica, ampak tako mi to zveni. Hvala lepa, gospa Sukič. Mislim, da je najbolj primerno, točno tako dr. Ribičič, da vi odgovorite na tole vprašanje. Ja, res se je delovno govorilo o spremembi referendumske zakonodaje, ampak šlo je za ustavno spremembo. Ne? Se pravi, v ustavi je bila spremenjena določba, ki se nanaša na zakonodajni referendum, o kateri sem prej govoril. Tako da imamo zdaj pač v ustavi zapisano to, kar je bilo že povdarjeno, da naj večina ne bi odločala o odpravi protiustavnosti, ki zadeva pravice in svoboščine in drugi protiustavnosti. Sicer pa večkrat v teoriji srečamo tudi stališče, ki mislim, da je zelo prepričljivo, da naj večina ne odloča o pravicah manjšin, zlasti ne, bi rekel, ranljivih manjšinskih narodnih skupnosti. Ampak tisto, zaradi česar je bilo vredno, da sem se še enkrat oglasil, je morda to, ker sem hotel prej že na nek način povedati, pa bi zdaj bolj jasno rad izrazil, da ne bi smel... To je skratka, to, kar sem zdaj povedal, je razlog za to, da ne bi bilo referenduma. Ne, ne strah pred ljudsko voljo. Ne? Ker dva argumenta sta, da bi referendum danes izpadel drugačen. En argument je seveda to, da se zdaj terja strožja večina, ampak drug argument je pa to, da se spreminja pogled na to vprašanje v javnosti. Tisto, kar je danes mogoče, še pred 3, 4, 5 leti ni bilo mogoče. In zdelo se je, jaz sem bil tudi med tistimi, ki smo tako gledali, da bo možno priti do tega, kar ureja ta zakon, šele skozi dolgo obdobje počasnih, mehnih korakov, kjer bodo pogumni sodniki naredili kakšne mehne korake v kakšnem konkretnem sporu, ki bo zelo prepričljiv, kjer bodo tudi zakonske spremembe bolj postopne. In to, kar je dozorelo v politiki, je seveda v mnogo čem dozorelo širše tudi med ljudmi. Tako da se ne bi bilo treba bati sodbe ljudi, seveda, če bi odločali v nekih razmerah, kjer govorijo argumenti, kjer se kulturno prepričujemo o tem, kaj je boljša ali slabša rešitev. Hvala. Jaz bi rad postavil vprašanje za nivo više. Namreč, kaj če bodo nasprotniki referenduma oporekali temu referendumu ne na ustavodavni, oziroma na zakonodajni ravni, ampak na ustavodavni ravni? Če bodo skušali sprožiti ustavodavno pobudo, ki bi zakonsko zvezo definirala zgolj kot zakonsko zvezo dveh oseb različnega spola. Ali je možno v tem primeru ta referendum preprečiti strani ustavnega sodišča ne na podlagi naše ustave same, saj se to tiče ustave, ampak na podlagi mednarodnih aktov, ki jih je Slovenija podpisala? Veste, da referendum pri nas, trenutna ureditev je takšna, ne vem, ali je dobra ali ne, ampak nima nobene vloge v ustavno-revizijskem postopku, se pravi v postopku spreminjanja ustave in ni mogoče torej spremeniti naše ustave na drugačen način, kot s tem, da se doseže najmanj dvotretinska večina vseh poslancev v državnem zboru, se pravi najmanj 60 glasov od 90 mora biti za. Potem je pa možno, da 30 poslancev terja o takšni spremembi ustave potem glasovanje, ker je seveda zopet malo možnosti, se veste, ne? Ni težko zračunati, da če jih je 60 za spremembo, da bo težko dobiti 30 glasov, ne, za to, da o tem odloča referendum. Tako da je to mišljeno bolj, po mojem mnenju, kot neka potrjevanje odločitve v takih odločitvah, kjer hoče politika deliti so odgovornost za neko pomembno odločitev, kot je bil recimo vstop v Evropsko unijo,
v NATO, kakšne druge zelo pomembne mednarodne in druge odločitve, kjer politika želi potrditev svojega enotnega prepričanja, ki ga je izrazila za dvotretinsko večino. Ampak seveda ustavne spremembe pa niso orožje, ki bi ga lahko učinkovito uporabljali nasprotniki teh naprednih sprememb. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj večina ne more odločati o manjšini, kaj pravite na ta argument? Jaz se s tem strinjam. Se strinjate? Jaz se s tem seveda strinjam. Večina ne more odločati o manjšinskih vprašanjih in prej, če ste bili pozorni, je dr. Ribičič rekel, da se to nanaša predvsem na narodne manjšine. Izrecno. Medtem ko pa v tem primeru, kot sem že prej poudaril, ne gre za to, da bi se tukaj reševale neke pravice, neke manjšine, ampak gre za to, da elita v tej državi, ki ima izjemen medijski, gospodarski in politični vpliv, usiljuje neke zadeve, ki se tičejo vseh nas. In tukaj je treba zelo jasno povedati, da smo državljanke in državljani strani te elite že marsikaj doživeli. Spravili so nas v najhujšo gospodarsko in socialno krizo. Postavljajo pod vprašaj naše penzije. Postavljajo pod vprašaj našo zdravstveno varnost v prihodnje. Ampak poglejte, sedaj so se spravili še na naše otroke. In tukaj le bomo starši in smo že starši jasno povedali, tukaj je meja. Lejte, z vsem spoštovanjem naših otrok ne damo. Ne damo naših otrok v posvojitev istospolnim partnerjem, če se nama ženo, ki zgodi. Ne damo naših otrok v vzgojo in izobraževanje take spolne vzgoje, kot sem vam prej povedal. Ampak, enostavno, ja. Jaz želim biti miren in verjamem, da ogromno staršev v tej državi. Ampak, da, zdaj, oni pravijo, da o tem itak odločajo, to se pravi, centri za socialno delo, ne? In da bi se to zgodilo, recimo, da bi samo na neki teoretični ravni, da bi to do tega prišlo, recimo, v primeru, če bi otrok iz istospolne partnerske skupnosti, recimo, da bi pač, ne vem, če bi se kaj zgodilo v tej skupnosti ali karkoli, da v tem primeru bi mogoče razmišljali, da bi iskali neko podobno okolje, kot ga je imel do sedaj, ne, isto, ne, ali, mislim, če sem pravilno razumel, ne, ali v kakšnih primerih pravzaprav bi center za socialno delo oziroma sprejel neko odločitev, da bo recimo rajši kot otroka pač neki zakonski zvezi oziroma nekemu paru, ne, poročenemu, da bo rajši dal istospolnem skupnosti recimo tega otroka. Ta argument, ki ste ga sedaj povedali, je popolno zavajanje. Nikjer v zakonu namreč ne piše, da bi se otroci dali v posvojitev istospolnemu paru samo iz tiste družine, iz tiste skupnosti, kjer bi bil otrok že prej živel v istospolni skupnosti. To nikjer v zakonu ne piše in to je popolno zavajanje. Poglejte, jaz mislim, da je zelo pomembno vedeti eno zadevo. Če je ta zadeva tako nepomembna za istospolne partnerje, zakaj že ves čas silijo ravno v to smer? Zakaj je to njihov tako velik cilj? Če je, kot oni pravijo, praktična možnost, da bi do tega prišlo tako rekoč nikakršna, zakaj potem zahtevajo naše otroke? Poglejte, jaz sem trdno prepričan, da oni tega ne zahtevajo zato, ker bi mislili, da itak nikoli ne bodo dobili otroka v posvojitev. Gre za to, da se vzpostavi možnost in na podlagi te možnosti, seveda, bodo slej ko prej tudi dobivali otroke v posvojitev. In dobivali bodo katere otroke? Naše otroke. Otroke nas, mater in očetov, ki se ne bo kaj zgodilo, oziroma bomo iz takih ali drugačnih razlogov postali nesposobni skrbeti za svoje otroke. Ob tem pa bo to možnost imel po tem zakonu istospolni par, ne bodo pa imeli stari starši. Tako da, poglejte, nam se to ne zdi prav. Jaz verjamem, da obstajajo starši v Sloveniji, ki se jim to zdi prav. Pač ti ne bodo podprli naše pobude, ti na referendumu ne bodo podprli našega predloga. Verjamem pa, da je v Sloveniji zelo veliko staršev, ki se strinjajo z nami, ki jih je strah,
da bi njihov otrok prišel v isto spolno. Koliko je teh primerov, verjetno poznate, koliko je teh primerov do zdaj, kjer pač živijo otroci v teh istospolnih skupnostih iz različnih razlogov, ali da je eden od partnerjev imel že prej otroka, ali pa ne vem, mislim, ne poznam toliko podrobno teh primerov. O teh številkah je zelo nehvaležno govoriti. Zato, ker če bi bilo vprašanje recimo bolj natančno zastavljeno, se pravi, koliko otrok so posvojili partnerji, istospolni partner, od svojega partnerja. Ne? Uh-huh. Takih primerov, če sem zdaj prav obveščen, je bilo v Sloveniji 12 v zadnjih letih. To se pravi, posvojili v smislu... Se pravi, če si predstavljate čisto konkretno, če si predstavljate čisto konkretno, se pravi, istospolni partner ima otroka. Uh-huh. Ki ga je imel že odprej, ali kako v bistvu... Ta zadeva ni tako enostavna, ker če je imel istospolni partner otroka že odprej, recimo, da je bil to moški istospolni partner, in ima ta otrok še mamo. Ta mama se otroku ni odpovedala, noben istospolni partner ne more posvojiti tega otroka. Tega otroka lahko posvoji istospolni partner samo na način, da je se mama ali oče tega otroka odpovedal. V tem primeru je možna posvojitev. Se pravi, vsak otrok ima lahko samo dva ali posvojitelja ali mamo in očeta. Ne? In v tem primeru trije pač ne morajo biti. Se pravi, nekdo je moral ali umreti ali se otroku odpovedati na tak ali drugačen način. In takih primerov, kot rečeno, je po mojih informacijah bilo od leta 2010 12 in ne bi bilo toliko primerov. Ampak večinoma so to primerov, neke specifične situacije, v bistvu. Seveda. Potem nekaj primerov je bilo tudi, ko so otroke, homoseksualni pari, tako rekoč kupili preko nadomestnega materinstva, se pravi, da so ženske, mame, otroka rodile in ga potem prodale homoseksualni partnerji. Mislim, da je bilo nekaj dva ali ko ali trije taki primeri. Po moji vednosti so v Sloveniji, ampak te postopki nadomestnega materinstva niso bili upravljeni v Sloveniji, ampak v tujini. Uh-huh. Ne? Verjetno pa potem... Ker je to pač legalno. Mislim. Verjetno pa potem še kar nekaj otrok živi v istospolnih skupnostih, pa niso posvojeni strani drugega partnerja. Tako kot recimo veliko otrok živi ne živi skupaj s svojimi starši, ker se pač starši ali poročijo, ali živijo s kom drugim, razvežajo in tako naprej. Tako da otrok, ki živijo v istospolnih skupnostih, je verjetno več od teh številk 12 plus 3, kot sem prej rekel. Številk pa mislim, da v tem trenutku noben v tej državi ne ve. Mislite, da bi se bistvo po tem zakonu drastično spremenile te številke? Te številke bi se gotovo spremenile. Namen gotovo sprememb tega zakona ni, da bi vse ostalo enako. Ne? Ker če bi želeli, da bi vse ostalo enako, potem bi zakon ostal enak. Se pravi, če spreminjajo zakon, želijo tudi, da se te številke spremenijo. Želijo seveda tudi, da se te številke spremenijo tudi na drugačen način. Poglejte, ta sprememba zakona prinaša še eno zelo zanimivo stvar. Namreč, da bosta istospolna partnerja, vse se pravi ponoven, če bi zakon veljal, istospolna zakonca, ne? Imela možnost odločanja o rojstvu otrok. Se pravi, novi zakon, v torek spet je zakon, daje istospolnima zakoncema svobodno odločanje o rojstvu otrok. Zdaj se pa jaz vprašam, čigavih otrok. Istospolna zakonca, pač otrok svojih ne morta imeti in se človek seveda potem vpraša, kako se bosta svobodno odločila o rojstvu otrok. Lahko se odločita samo o rojstvu otroka, pri katerem bosta uporabila še pomoč, ali bosta pa kupila pomoč koga in tako naprej. In seveda to pač ni več svobodno odločanje o rojstvu otrok, če moraš iti potem seveda v trgovino, pridobiti še neko drugo svobodno voljo. Predvsem pa kaj to pomeni? To pomeni, da otrok postane predmet. Otrok potem ne postane več posredovani dar, ki mu ženska in moški posredujete življenje, ampak postane dobesedno predmet trgovine. Če dva, ki ne moreta imeti otroka po naravi, dobita svobodo odločati o rojstvu otrok, to pomeni, da tudi rojstvo samo kot tako postane predmet trgovine. In jaz si ne želim živeti v svetu, kjer bomo trgovali z ljudmi, kjer bomo trgovali z rojstvi. Poglejte, svobodno o rojstvu otroka lahko odločita samo moški in ženska.
Dobro, jaz bi na te točki predlagal, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo po oglasih. Ponovno pozdravljeni zdaj v oddaji Vroči stol. Naš gost je gospod Aleš Primc. Kot smo že dejali, pač se nasprotniki oziroma zagovorniki te spremembe zakona nimajo interesa. Potem, ko je bil zakon v državnem zboru v torek sprejet, nimajo interesa za soočenje iz različnih razlogov, iz zasedanosti ali pa se jim enostavno ne da pogovarjati z zagovorniki referenduma oziroma odprave tega zakona. Zdaj, gospod Primc, vendarle, kdo je ta, vi vedno govorite o eliti, o neki, zakaj ta interes, odkot ta interes elite? Zdaj boste, mislim, če potegnem neko iz tega, da je ta elita slovenska dekadentna, hočete povedati, v bistvu, na nek način? Ja, prav normalna ni, ne? Prav normalna ni, če tako nenormalne stvari zahteva, da bosta istospolna partnerja svobodno odločala o rojstvu otrok. A se to vam zdi normalno? Se pravi, to kaže na to, da ta elita je res polna vsega, polna oblasti, polna moči, polna denarja in enostavno nima kaj drugega bolj pametnega delati, kot to, da si izmišljuje take norosti. Jaz si drugače tega ne znam razlagati. In se mi zdi žal, da smo talci te norosti. Zdaj cela država. Spet se bo cela država ukvarjala s tem vprašanjem, spet bomo branili temeljne otrokove pravice, spoštovanje pravic staršev, materinstvo, očetovstvo, namesto da bi se ukvarjali s tistimi stvarmi, ki so za ta država najbolj pomembne. A mislite, da je to tudi preusmerjanje pozornosti na nek način z nekih drugih zadev, recimo, kaj jaz vem? Po eni strani verjetno je to tudi preusmerjanje pozornosti. Ker to deli v bistvu ljudi, ne, v bistvu v Sloveniji, mislim, te stvari delijo. Jaz verjamem, da ta zadeva ne bo delila ljudi. Da ta zadeva ne bo delila. Jaz verjamem, da ta zadeva ne bo delila ljudi, da je velika večina ljudi prepričanih, da otrok enostavno v isto spolno skupnost ne more biti posvojen v smislu, če mu želimo najboljše okolje za njegov razvoj in življenje. Seveda tukaj ne govorimo o tem, kar isto spolni aktivisti pogosto kar podarjajo, ja, kaj je za otroka boljše, ali je boljše neka harmonična, skladna, isto spolna skupnost, ali je boljše neka nasilna družina, kjer je oče pijanc, mama pa histerična. A veste, mislim, take primerjave so žaljive. Take primerjave so popolnoma žaljive in ne odražajo dejanske alternative. Alternativa je, če se imamo možnost odločiti, kaj za otroka bolje. Ali je to skladna, urejena družina ženske in moškega, ali je to skladna in urejena ženska skupnost dveh moških ali dveh žensk. In jaz verjamem, da velika večina ljudi v tej državi misli in se strinja s tem, da je za otroka najbolje, če ima te dve izbiri, da se odloči za skladno urejeno skupnost ženske in moškega. Jaz sem v to prepričan, lejte, in verjamem, da res to vprašanje tokrat ne bo delilo. Ljudi mi je pa žal, da se moramo vedno znova, pogledajte, 3 leta nazaj smo imeli referendum. Ne? In da se moramo vedno znova ukvarjati s stvarmi, ki smo jih že odločili in za katere so ljudje že povedali, zakaj gre. In jaz verjamem, da bomo tudi tokrat šli množično na referendum. Tukaj se strinjam z gospodom Ribičičem in pozivam tudi predlagatelje, pozivam državni zbor, da se ne bojijo ljudi. Če verjamejo, da je zakon, ki so ga sprejeli, tako dober, kot pravijo, da je, potem ga ne dajo v preverjanje ljudem, pa bodo ljudje povedali, ali je res tako ali ne. Meni se pa to, veste, da se nočejo soočati. Ne? Nočejo, da bi ljudstvo odločilo. Ne? Edino, kar želijo kazati svojo grobo moč in pokazati, kako se požvižgajo na čisto vse. Jaz mislim, da to tudi recimo za demokracijo v Sloveniji ni dobro. Dobro, jaz bi še mogoče predlagal, da pogledamo še v bistvu ravno te dileme okrog posvojitve otrok. Mislim, da je bilo o tem tudi govora na tej okrogli mizi režija, če lahko še pogledamo posnetek potem. Posvojitve so bile jasno tisti prvi strah, ki je nastal na strani nasprotnikov. Ne? Se pravi, to je zdaj nek preveč. Ne? Ampak jaz mislim, da ne moremo govoriti o preveč, ko govorimo o enakosti pred zakonom in o enakosti človekovih pravic za vse. Se pravi, če gremo v izenačevanje pravice, v izenačevanje vseh prebivalcev pred zakonom, moramo to iti do konca. Ne? In to seveda vključuje tudi posvojitve. Ampak
kot smo že slišali, ne govorimo o tem, da bo zakon zdaj uzakonil pravico, da bo nekdo avtomatsko imel neko prednost pri posvajanju. Gre za to, da ima nekdo, ki živi v istospolni skupnosti, možnost kandidirati v tem postopku za posvojitev. Seveda je potem vedno tle pristojna služba po zdajšnji ureditvi CSD tisti, ki odloča kaj o otrokovi pravici, da odrašča v primernem okolju. In mislim, da mora to ostati tisti cilj, ki ga moramo zasledovati. Seveda varovati pravice otrok tudi na drugih področjih in seveda tu je še veliko dela, ki ga je potrebno narediti v slovenski zakonodaji, ampak zdaj, če govorimo konkretno o tej noveli, tu gre za preprosto to, da se odpre te enake možnosti in potem moramo seveda graditi dalje, ker je veliko primerov še, kjer so problematika družine in ostalih področji še vedno v nekem deficitu in to je treba rešiti sistemsko za vse, istospolne, raznospolne, kakorkoli. Družine že obstajajo, kjer sta dva partnerja pa dve partnerki pa otrok. To pri nas že obstaja. Zato se ne moramo delati, da tega ni, da bo zdaj nekaj na novo uvedeno, da, ne, kar se pogosto sliši, vi sploh ne razumete, da nam se gre pa za te otroke, ker bodo te otroci zasmehovani. Te otroci že živijo med nami. Torej, ni stvar zakona, ki bo enkrat presekal, pa bo rekel, no, zdaj pa ne, piše v zakonu, da nihče ne sme biti zasmehovan. Ampak je na nas, da to dosežemo. Na nas, ne, otrok se ne rodi s predsodki. To je jasno, otrok, ne, otroku so privzgojeni predsodki. In kdo bo zasmehoval otroka? Tisti, ki bo slišal pač od svojih staršev, zato se je treba pač pri sebi, ne, zato potrebujemo tudi vse te vzporedne mehanizme ponovnega ali pa nadaljnega osveščanja, izobraževanja, usposabljanja, da res ugotovimo, da smo mi vsi posameznice in posamezniki tisti, ki tvorimo to družbo. In da med nami ali pa mi se sami v tej družbi počutimo tako, kot nam družba daje. In drugi se tudi zaradi nas počutijo tako. Tako da je treba res pri sebi, da tega nam ne bo prineso, ne odneso noben zakon. In ne, a bo danes sprejet, ali bo sprejet čez 5 let, ali bi bil 5 let nazaj. Družba je tista, ki mora delati te korake za to, da se bodo vsi v njej počutili vključene. Ker če se bodo vsi počutili vključene, bodo lahko aktivno soustvarjali to družbo. In potem bo pač boljša za vse. Morda še zadnje vprašanje. Rok Emen, zdravo. Jaz pa pravzaprav nimam toliko vprašanje, koliko željo. In sicer željo, da bi se do zakonodajnih sprememb in podobnih primerih prišlo ne vedno samo po zakonodajni poti, ne, ampak daj tudi po sodni poti. Namreč redna sodišča imajo možnost, da kadar naletijo na neustavnost, po njihovem mnenju, da je določena zakonodaja neustavna, da preko ustavnega sodišča dosežajo spremembo te zakonodaje. Ne? In kako, predvsem ne bi profesor Ribičiča vprašal, poleg pogumnih sodnikov pa bolj splošne zakonodaje, ki ne določa vsega posebej, kako še pride do tega. Ne? Res je, da v parlamentu sedijo predstavniki ljudstva, ampak res je pa, da mora biti pravo včasih pred družbenimi spremembami. In podobno je bilo pri smrtni kazni, podobno tudi pri pravicah žensk, ne, da volijo. Torej, kako doseči, na kakšne načine, poleg bolj splošne zakonodaje, da bi to uresničili? No, jaz prej, ko sem govoril o majhnih korakih, ne, sem mislil tudi na to, da bi majhni koraki bili doseženi tam, ko pride do nekega spora pred sodiščem. In seveda zdaj sodnik, ko odloča, mora odločati ne samo po zakonu, kot smo nekoč rekli, ampak mora biti tudi na nek način sposoben odločati kot ustavni sodnik in kot evropski sodnik. Ne? Skratka, kot nekdo, ki ob slovenskem zakonu upošteva tudi ustavo. Seveda, je tukaj, da ne grem v podrobnosti, in mora upoštevati tudi tiste mednarodne predpise oziroma sporazume, ki vežejo, s katerimi je zavezana Slovenija. In on bi lahko prišel, ne, in je prišel tudi v posameznih primerih, ki jih je tudi kolegica omenila, že tudi po sodni poti prišlo na takšen ali na drugačen način
do tistih odločitev, ki niso bile predvidene po zakonu. Na podlagi pač takšne razlage, o kateri govorim. Seveda je pa ta zakon, ki je zdaj predložen, v bistvu jaz, čeprav razumem, njegov glavni namen je, da odpravi ta problem nekega, neke vnaprejšnje možnosti ali neke vnaprejšnje podlage za to, da bi nekdo bil v boljšem položaju kot nekdo drugi. Skratka, tudi ko gre za odločanje o usodi otrok, je diskriminacija prepovedana. In zelo mi je všeč to, kar je tukaj prevladuje, ne? Vsi so govorili na isti način, tukaj mora biti v ospredju interes otroka, ne pa status tistega, ki mu bo otrok dodeljen. Nekaj mojih kolegov je odprlo to, tu ste lahko brali pred kratkim tudi, je bilo tudi v časopisih, tudi na bolj poljuden način razloženo, da pri posvojitvi ne gre za pravico, ampak gre za privilegij. Ta razlika nam ne rešuje problema. Ne? Vse tisto, kar sem jaz danes govoril na začetku, ko sem govoril, da je treba uporabljati predpise, ki so ugodnejši za ljudi, je uporabno za razmerje med posameznikom in državo. Ko pride pa za spor, kjer imamo dva posameznika in več posameznikov, tam pa seveda te formule niso uporabne. Tam pa je vsakdo ima pravico do meje pravice drugega. In vseeno je, ali se dva sklicujeta na pravico, ali pa se sklicujeta na privilegij. Morata biti enakopravna in najbolj enakopravna sta seveda, če rečemo, da v teh sporih ne odločamo o njihovih pravicah, o njihovih privilegijih, ampak odločamo o interesu otroka in o tem, kaj je najboljše za otroka. Zdaj, več istočnic je bilo iz tega le zadnjega dela nastopa gospoda Ribičiča, zdaj, pravica ali privilegij, ne, v bistvu, ne, mislim, mena od dilem, oziroma, zdaj, če smo pravilno razumeli gospoda Ribičiča, v bistvu to, ali se otroka podeli isto spolno paro ali pač dvema zakoncema različnega spola, to ne bi smelo igrati vloge, v bistvu. Jaz sem šokiran tem, kar je zdaj na koncu govoril gospod Ribičič. On je namreč rekel, da pri posvojitvi otroka ne sme biti diskriminacije. Se pravi, on je pri posvojitvi otroka povedal, da ni v prvi vrsti pomembno, interes otroka, ampak da je v prvi vrsti ne sme biti diskriminacije med istospolnimi partnerji in zakoncema oziroma možem in ženom oziroma žensko in moškim. To je za mene šokantna izjava. Ko gre za posvojitev, je treba razumeti najprej eno zadevo, da je posvojitev pravica otroka, da živi v zanj najboljšem možnem življenjskem okolju, ki mu ga lahko država omogoči. In v tem smislu, tako znanstvene študije, kot tudi narava, kot tudi občutja mater in očetov v tej državi govorijo o tem, da je za otroka najboljše, ne, da ima ob sebi žensko in moško vzgojno dimenzijo. Poglejte, za otroka, ki je že itak v težki situaciji, otrok, ki gre v posvojitev, je že šel čez eno kalvarijo. Lahko je šel čez več kalvarij, lahko je bil že kar nekaj časa v različnih rejniških družinah in tako naprej. Ne? In takemu otroku, ki je že žrtev življenjskih okoliščin, je potrebno pomagati na način, da se ga da v optimalno življenjsko okolje, ne pa tako, kot je sedaj predstavil zadeve dr. Ribičič, da je potrebno ob tem, ko se otroka daje posvojitev, gledati na to, da ne bo diskriminacije med istospolnimi partnerji in skupnostmi ženske in moškega. To je za mene šokantna izjava. Bi pa želel reči tisto, omeniti, se navezati na tisto, kar je prej rekla državna sekretarka Vukova. Ona je rekla, otroci v istospolnih skupnostih že živijo. To so tudi midva prej govorila. Ja, ja. Ampak potrebno je povsem jasno povedati, da ta zakon
ki je bil sedaj sprejet, otrokom, ki že živijo v istospolnih skupnostih, ne prinaša popolnoma nič. Otroci v istospolnih skupnostih so popolnoma izenačeni z vsemi ostalimi otroki. Se pravi, otroci, ki živijo v istospolnih skupnostih in so posvojeni strani drugega partnerja, imajo iz naslova posvojitve enake pravice kot vsi ostali otroci. Otroci, ki živijo v istospolnih skupnostih, pa niso posvojeni, ker pač ne morejo biti, ker je njihov mama ali oče živ in upravlja svojo roditeljsko dolžnost in odgovornost, pa pač niso posvojeni, ampak živijo v istospolnih skupnosti, tako kot živijo otroci, ki ne živijo z enim od svojih staršev. In je njihov status popolnoma enak, kot je status otrok, ki živijo v istospolnih skupnostih. Govorim o pravnem statusu, o njihovih pravicah, ki izhajajo iz razmerja, v katerem živijo. Se pravi, ves čas se podarja samo otroke, ki živijo v istospolnih skupnostih in istospolne partnerske skupnosti, nič se pa ne govori o otroki, ki živijo v tako imenovanih rekombiniranih družinah in tako naprej. Tako da, potrebno je povedati, da ta zakon, ki je bil sedaj sprejet, ne prinaša popolnoma nič pravic otrokom, ki že živijo v istospolnih skupnostih, jemlje pa našim sedanjim otrokom neko varnost, da če se nam staršem, kaj zgodi, da bi živeli v za njih najboljšem življenjskem okolju. In to je nevarnost, ki preti otrokom, in to je strah, ki bremeni, verjame in bo bremenil marsikaterega od staršev, če bi ta zakon veljal. Tako da jaz si želim, da bi ta zakon resnično šel na referendum, da se predlagatelji referenduma ne bi bali in da na koncu ljudje odločijo na referendumu, kaj se jim zdi najbolj prav. Tisto, kar govori gospod Ribičič, da je po njegovem mnenju stališče v javnosti dozorelo, da se te stvari uredijo, ne preverijo na referendumu. Ne pa da poskušajo skoraj da brez javnih debat, pogledajte, brez soočen o teh stvarih odločati, referendum, če se da, prepovedati in potem seveda govoriti, kako se družba sama od sebe spreminja. Poglejte, to ni res, da se družba sama od sebe spreminja. Vsi ti projekti, redefinicija zakonske zveze, uvajanje homoseksualnosti v šole, normalizacija te teorije spola v slovenski javnosti, to niso stvari, ki bi se dogajale same od sebe. To so stvari, ki sem že prej rekel, da so uvožene iz tujine, izdatno pa financirane iz državnega proračuna. Mi smo pridobili podatke, da od leta 2003 do sedaj so homoseksualne organizacije za svoje aktivnosti dobile več kot 10 milijonov evrov iz državnega proračuna in občinskih proračunov. Se pravi, oni vlagajo enormne količine denarja v spreminjanje vrednot, v spreminjanje tega, če mora oni rečejo, družbena klima in tako naprej. In seveda rezultati se poznajo, poleg tega pa seveda teh 10 milijonov je pravi drobiž v primerjavi z vsem vplivom, ki ga mediji preko svoje moči izvajajo na spreminjanje javnega mnenja. Ampak pogledajte, kljub vsemu, kljub tem enormnim medijskim in finančnim vložkom, velika večina ljudi, jaz verjamem, da še vedno spoštuje otrokove pravice, spoštuje materinstvo in očetovstvo, se zaveda, da otrok rabi materinsko in očetovsko vzgojno in razvojno dimenzijo, ne glede na to, a živita mama in oče skupaj. Poglejte, jaz poznam kar neki mami in očetov, ki, predvsem očetov, ki ne živijo s svojim otrokom. Ampak ti očetje se trudijo na vse pretege in se žrtvujejo za vse svoje otroke in odlično opravljajo svojo očetovsko vlogo v izjemno oteženih razmerah. In ti očetje bi znali povedati, kako pomembno se jim zdi, da njihov otrok ima očeta in enako mama. Poglejte, ko smo imeli referendum 2001, je prišla do mene ena gospa in je rekla, gospod, jaz sem vas pa prepoznala, vi ste gospod Prim, sem rekel ja. Rekla, eno stvar vam povem, jaz sem mama samohranilka. Rekla, povem vam, da če kdo mame samohranilke vemo, kako otrok rabi očeta. Evo, to mi je rekla gospa leta 2001, je rekla, prav je to, kar delate in še naprej delajte. Mame samohranilke vemo, kako otrok potrebuje očeta. Tako da, lejte, jaz moram reči, da je meni zelo žal, da javnih debat skoraj da ni. Jaz si želim, da bi jih bilo več. Jaz si želim, da se nasprotniki ne bi bali. Poglejte, če ste imeli pogum, da ste predlagali tak zakon, če ste ga imeli pogum sprejeti, imejte še pogum ga zagovarjati pred ljudstvom, imejte pogum iti na referendum in se dati v preverko ljudstvu. Poglejte, iz tem boste pokazali pogum, sicer pa kažete samo neko moč oblasti
in kažete na nek način nek vzvišen odnos do ljudi, ki so vas izvolili. Še mogoče ena dimenzija, ki je bila omenjena zdaj tu, ker jo pač dobro poznate glede sodnikov, glede spreminjanja ustave, zakonodaje in zakonodajne materije, ki je, o čemer je gospod Ribičič govoril, da bi morali že bistvo oziroma eden odgovorni, ko je predlagal, da bi celo mimo te materije spremembe zakona, da bi že sodniki morali doseči na ustavnem sodišču spremembo zakonodaje glede tega. No, lejte, prav gotovo pravna praksa prinese, da se nekatere stvari, ki so ali v zakonih nejasno napisane, ali pa jih zakoni ne urejo dovolj natančno, prinese pravna praksa situacijo, da se te stvari dorečejo. Recimo primer, na katerega je verjetno mislil dr. Ribičič, je tudi ta, da je recimo na ta način, kot je on omenil, prišlo do tega, da so postale dovoljene posvojitve otrok v istospolne skupnosti s strani partnerja, istospolnega partnerja. Se pravi, te zadeve ni bilo izrecno zapisane v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih in je skozi pravno prakso Vrhovno sodišče odločilo, da že obstoječi člen zakona, ki te stvari ureja, to omogoča in od takrat je to postala tudi pravna praksa, ki jo izvaja. Zdaj, če smo pokretni, to gre za partnerje, ki imajo otroka iz prejšnjega življenja, če tako rečemo, ali kako, v bistvu, zdaj, če smo praktično tu, če to razložimo. Gre za partnerje, ki imajo otroka iz prejšnjega življenja ali pa so prišli do otroka na način, da se je mama ali oče temu otroku na nek način odpovedali. Ali proti plačilu, ali pač obstajajo kot slišim, različni načini, ampak seveda ni pa mogoče, da bi istospolni partner posvojil otroka svojega partnerja, če se predhodno mama ali oče tega otroka temu otroku ne odreče oziroma če ne umre. To pa seveda ni mogoče. Otrok ima lahko samo dva. Lahko ima po obstoječi zakonodaji. Lahko ima dva starša, se temu zdaj seveda reče, kar seveda je tudi na nek način spremenjanje slovenskega slovarja. Starši je bilo vedno v slovenščini, razumljamo pač mama in oče. Zdaj seveda ob teh novih redefinicijah starši lahko pomenijo že različne stvari. Poglejte, v Veliki Britaniji je bil pred dnevi sprejet zakon, ki omogoča trostarševstvo. Kaj to pomeni? Te stvari grejo naprej. Gre za to, da se iz medicinskih razlogov lahko z nekimi postopki dednega materiala, ki je podvržen neki bolezni, umakne, nadomesti z zdravim dednim materialom tako imenovanega tretjega starša in potem to ustavi v maternico in se seveda na ta način pride do tega, da je otrok tako imenovanih treh staršev, v resnici otrok v 90% dveh staršev, v 10% od enega starša pa še od tretjega. Ampak poglejte, gre za te stvari, se seveda delajo v Veliki Britaniji z velikim pompom in z velikimi besedami o dostojanstvu, o humanosti tega početja in tako naprej, o preprečevanju bolezni, o celo izkoreninjanju nekaterih dednih bolezni in tako naprej. To je seveda pozitivna plat zgodbe, ki bi človek lahko pritrdil. Problem pa je, da take stvari prinašajo tudi popolno drugačno razumevanje starševstva. To pomeni, da ne bo več potrebno, v bistvu, da... A veste, najprej rečejo, ja, to delamo iz razloga, da pomagamo, iz zdravstvenih razlogov, ne. V naslednjem koraku bodo pa rekli, pogledajte, če ima ta otrok lahko tri starše, zakaj pa ne bi mogel imeti, recimo, v neki skupnosti, kjer so trije odrasli, pač, zakaj ne bi mogla ta skupnost posvojiti otroka. A veste, ko enkrat ti v nekem segmentu dovoliš, in rečeš, ok, možno je, da so trije starši, potem se seveda vedno postavi vprašanje, zakaj pa nekdo drug? In bodo rekli, ja, ta otrok ima lahko tri starše, ne? Zakaj pa ta ne sme imeti? In bodo rekli, ja, diskriminiran. Ta teli, ki bi hoteli imeti otroka, so diskriminirani in seveda kaj? Po teh metodah
radikalnega pravnega pozitivizma, ne, doslednega, bom rekel, zagovarjanja enakosti, ne glede na naravo, ne glede na vse ostale okoliščine, ne glede na dobro otroka, ne glede na vse, seveda, potem se ta tako imenovana spolska klančina, o kateri je govoril profesor dr. Jože Trontelj, ne, ki pomeni spolska klančina erozije, se pravi razvrednotenja vrednot, ko se enkrat to začne delati, je to praktično izjemno težko ustaviti. Zato je zelo treba paziti, da se pri teh temeljnih vrednostnih vprašanjih, pri vprašanjih življenja, pri vprašanjih rojstva, pri vprašanjih smrti, ne, dejansko ne popušča nekim tendencam, ker te tendence slej ko prej pripeljajo do spolske klančine, ki lahko pripelje do zelo, zelo, zelo neželenih posledic. Ja, to je v bistvu recimo spočetje z biomedicinsko pomočjo, v bistvu je, to je praktično nas na polje znanstvene fantastike že v bistvu spravila, mislim, tudi v teh konkretnih primerih, v bistvu, ne. Poglejte, ker praktično ne bi bilo. Biomedicinska pomoč je namenjena neplodnim parom ženske in moškega. Mi imamo sedaj zakon, ki govori o tem, da so postopki zdravljenja z biomedicinsko pomočjo zdravljenje. Se pravi, to ni način, kako se pride do otroka, ali pa eden od načinov, kako se pride do otroka, ampak je to zdravljenje. Se pravi, zdravljenje neplodnega para. In sicer gre za to, da se ta neplodnost pri paru ugotavlja seveda s tem, da sta različnega spola in s tem, da sta poskušala po naravni poti priti do otroka, pa enostavno ni šlo. No in ko se po določenem času ugotovi, da ta par je neploden, potem izpolni pogoje za obravnavo pri postopkih zdravljenja z biomedicinsko pomočjo. Sedaj pa imajo, ne, seveda iz tega naslova, ko rečejo, ja, poglejte, zdravljenje z biomedicinsko pomočjo pomaga priti do para, do otroka, paru moškega in ženskega, to pomeni, da lahko na isti način pride do otroka tudi, naprimer, lesbični par, diskriminacija, velika diskriminacija, par moškega in ženske lahko pride do otroka na ta način, dve lezbiki pa ne. Se pravi, tudi za dve lezbiki je treba to omogočiti. Ampak seveda, pri tem pozabljajo eno zadevo. To je zdravljenje. To ni način kupovanja otroka na državne stroške, ampak je postopek zdravljenja in odpravljanja nekih zdravstvenih težav. Medtem ko dve lezbike, ne, ki ste lahko popolnoma zdravi, ne, bi bilo nenavadno, ne, da zahtevate za sebe zdravljenje. Ampak poglejte, ko otrok postane predmet, ko se otroka razume kot to, da imam do njega pravico za vsako ceno prit, ne, potem, ko otrok, ne, ni več razumljen kot dar, ki mu starši posredujejo življenje, ampak kot predmet, ki si ga želim, takrat je seveda od tukaj naprej, je tisto, o čemer sem prej govoril, spolska klančina, o kateri je govoril dr. Trontelj, bom rekel, zelo, zelo visoko nagnjena in zelo spolska. In tukaj grejo zadeve lahko v zelo neslutene smeri in razsežnosti. In jaz si res, lejte, ne bi želel, da bi prišli v družbo, ne, kjer se tako trudimo, da bi izkoreninili trgovino z ljudmi, kjer se trudimo, da bi zajezili prostitucijo in trgovino z ženskami. Ne? Po drugi strani bi pa množično uvajali trgovino z otroki. Res, to se mi zdi popolnoma napačna smer in popolnoma napačno razumevanje človeškega življenja. Dobro, jaz bi se vam na tej točki zahvalil za sodelovanje na nocojšnji oddaji Vroči stol. Seveda mi je žal, da pač nasprotniki oziroma zagovorniki zakona nimajo v tem trenutku interesa, da bi soočili mnenje z vami, ne, ampak verjamem, da bo v prihodnjih dneh oziroma ob akcijah, ki so napovedane v referendumu, še priložnost za soočenje in se vam, spoštovane gledalke in gledalci, zahvaljujem na tej točki za pozornost. Hvala lepa in lahko noč.